Prerok Jeremija, 25. poglavje. Beseda, ki je prišla Jeremiju zoper Judovo ljudstvo v četrtem letu Jojakima, Josijevega sina, Judovega kralja, ki je bilo prvo leto Nebukadnezarja, babilonskega kralja, katero je govoril preroku Jeremiju vsemu Judovemu ljudstvu in vsem jeruzalemskim prebivalcem rekoč: Od 13. leta Josija, Amonovega sina, Judovega kralja, do tega dne, to je 23 let, je govoril Gospod k meni in govoril sem vam od zgodnega jutra in neprenehoma, pa niste poslušali. Pošiljal je tudi Gospod k vam vse svoje hlapce, preroke, od zgodnega jutra in neprenehoma, pa niste poslušali in še svojega ušesa niste nagnili, da bi poslušali. In je govoril: Povrnite se vendar vsak s svojega hudobnega pota in od hudobnosti svojih dejanj in ostanete v deželi, ki jo je podelil Gospod vam in vašim očetom od veka do veka. In ne hodite za tujimi bogovi, da bi jih častili in se jim klanjali, in ne dražite me z delom svojih rok in ne storim vam hudega. Toda niste me poslušali, govori Gospod, da bi me dražili z delom svojih rok, sebi v nesrečo. Zatorej pravi tako Gospod nad vojskami: Zato, ker niste poslušali mojih besed, glejte, pošljem in zberem vse severne rodbine, govori Gospod, pošljem tudi k Nebukadnezarju, babilonskemu kralju, in jih pripeljem zoper to deželo in zoper njene prebivalce in zoper vse te okolne narode, in jih s prekletjem pokončam in jih dam v strmenje in posmehovanje in razdejanje brez konca. In storim, da izgine izmed njih glas veselja in glas radosti, glas ženina in glas neveste, ropot mlinov in luč svetilnice. In vsa ta dežela bo razdejana in opustošena, in ti narodi bodo služili babilonskemu kralju 70 let. In zgodi se, ko se izpolni 70 let, da bom kaznoval babilonskega kralja in oni narod, govori Gospod, za njihovo krivičnost, tudi kaldejsko deželo, in jo spremenim v večno puščavo. In nad ono deželo izpolnim vse svoje besede, ki sem jih govoril zoper njo, karkoli je pisano v tej knjigi, kar je prerokoval Jeremija zoper vse narode. Kajti tudi nje bodo zaslužnili mnogi narodi in veliki kralji, tedaj jim povrnem po njihovih delih in po tem, kar so storile njihove roke. Kajti tako mi je rekel Gospod, Izraelov Bog: Vzemi to čašo vina srda iz moje roke ter jo daj piti vsem narodom, h katerim te pošiljam, da naj pijo in tavajo in divjajo za voljo meča, ki ga jaz pošljem mednje. Torej sem vzel čašo iz Gospodove roke in jo dal piti vsem tistim narodom, h katerim me je poslal Gospod. Jeruzalemu in Judovim mestom in njihovim kraljem in njihovim knezom, izdavši jih v opustošenje, strmenje, zasmehovanje in preklinjanje, kakor je današnji dan. Faraonu, egiptovskemu kralju in njegovim hlapcem in njegovim knezom in vsemu njegovemu ljudstvu in vsej tisti mešanici in vsem kraljem v Uzovi deželi in vsem kraljem v deželi Filistejcev, Askelonu in Gazi in Ekronu in ostankov Asdodu, Edomu in Moabu in Amonovim sinovom in vsem tirskim kraljem in vsem sidonskim kraljem in kraljem na otokih, ki so onkraj morja, Dedanu in Temi in Buzu in vsem ob strani glave ostriženim in vsem arabskim kraljem in vsem kraljem mešanega ljudstva, ki prebiva v puščavi in vsem kraljem v Zimri in vsem kraljem v Elamu in vsem medijskim kraljem in vsem kraljem na severu, bližnjim in daljnim zaporedoma in vsem kraljestvom sveta, kar jih je na površju zemlje in kralj v Šešaku bo pil za njimi. In porečeš jim, tako pravi Gospod nad vojskami Izraelov Bog: Pijte in upijanite se, tudi bljujte in padete tako, da ne ustanete več za voljo meča, ki ga jaz pošljem med vas. Če pa se bodo branili prijeti čašo iz tvoje roke, da pijo, jim reci: Tako pravi Gospod nad vojskami, vsekakor boste pili, kajti glejte, v tistem mestu, ki se kliče po mojem imenu, sem jaz začel tepsti z nesrečami in vi bi bili čisto brez kazni? Ne boste brez kazni.
Kaj ti meč pokličem jaz zoper vse prebivalce zemlje, govori Gospod nad vojskami. Ti torej jim prerokuj vse tiste besede in jim reci: Gospod bo rjeval z višave in iz prebivališča svoje svetosti bo zagnal svoj glas, močno bo rjeval zoper svojo stajo, zaženil pitje, kakršno je mastivcev, zoper vse prebivalce na zemlji. Šum pride prav do kraja zemlje, zakaj Gospod ima prepir z narodi, pravdo se bo z vsem mesom, brezbožnike izroči meču, govori Gospod. Tako pravi Gospod nad vojskami: Glej, nesreča pojde od naroda do naroda in silen vihar se vzdigne od zemeljskih skrajnih strani. In ubitih od Gospoda bo tisti dan ležalo od enega konca zemlje do drugega. Ne bo se žalovalo po njih, ne bodo jih pobirali, ne pokopavali, za gnoj bodo na površju zemlje. Tulite, pastirji in pijte in valjajte se po pepelu, vi prvaki črede. Kajti dopolnjeni so vaši dnevi, da boste poklani in razkropim vas, ko popadate kakor drage posode. In prebežališče premine pastirjem in prilika rešiti se prvakom črede. Čuj, vpitje pastirjev in tuljenje prvakov črede. Kajti Gospod pustoši njihov pašnik in podero se staje, ki imajo mir, zavoljo srdite Gospodove jeze. Zapustil je kakor mlad lev svoj brlog, kajti njihova dežela je postala puščava pod ostrino pokončevalnega meča in od togote njegove jeze.